tokrat soglasje. Preden kdorkoli vdre v ta moj osebni prostor, mi je všeč, da prej vpraša. Lahko tudi ful seksi, pač če te nekdo vpraša, ne vem, a ti paše to, a te zanima to, ali bi probal to, ali ne bi probal tega, kaj je tist, recimo, ka sploh ne bi.